Nekaj minut do pol enih, pa seveda končno, drage gledalke in gledalci, obljuba dela dolg in zato predstavljamo in vam pokažemo tudi našega današnjega gosta. Lahko boste izvedeli marsikaj in še več, jaz se vem, sedaj ste že malce živčni, kdo to je. Evo ga, lep pozdrav, Rok Žlindraj z nami. Živjo, živjo, lep pozdrav. Kako je Rok? V redu. Me veseli. No, danes končno v našem studiju po dolgem času, lahko rečeva, ne? No, pravzaprav pa nam boš zaupal, kakšni so vaši plani, kaj počnete sedaj. Čisto nekaj konkretnega danes sicer ne bova predstavljala kot recimo nove plošče ali pa nove skladbice. Zagotovo pa imaš zapovedati, da bo kmalo nova skladbica, ne? Ja, res je. Zdaj bom rekel po uspešno zaključeni sezoni med poletjem, ko smo igrali na raznoraznih veselicah, smo se malo umirili. Zdaj pa spet pripravljamo novo vižo in sicer polko, ki bo išla nekje konec meseca, tega meseca. Naslov skladbe pa bo Če hočeš. Super, pa zagotovo načrtujete tudi videospot, a ne? O tem še nismo razmišljali, ampak bomo videli tudi, kako bo ljudem skladba všeč in če bomo videli, da so odzivi dobri, seveda jo bomo podkrepili še z enim dobrim videospotom. Super. Če hočeš pa naslov za kaj, kaj bo? A bo tako bolj hudomušna polka ali kaj lahko pričakujemo, Rok? Recimo, ja, mogoče malo hudomušna. Skratka, če hočeš. Prav ne bom več zasliševala. Rekel pa si, da konec meseca lahko pričakujemo. Tako je, ja. Prav tako si dejal, da je bila sezona polna, da ste veliko špilali, da so bile veselice po dolgem in po čez. Kako ste se torej imeli čez poletje? Imaš kakšen dogodek, ki ga bi rače posebej izpostavil? Ja, čez poletje je bilo lepo, lušno, tudi naporno, ne? Ampak jaz vedno rečem, kdor ima glasbo rad, tudi kakšen naporen špil z lahkoto potrpi in samo, da so ljudje veseli, tudi mi uživamo potem. V tem sploh ne dvomim, ja. Ja, to sigurno. Tako je prav. A sedaj se vam pa malce umirilo in načrtujete, mora biti še kaj drugega zraven, nove skladbice. Ne vem, imate kakšne posebne plane? Seveda imamo v planu tudi izdati našo zgoščenko. Smo v bistvu zdaj le že kar 2 let, ko nismo izdali nove zgoščenke, ampak smo pa redno dajali ven naše nove viže. Ampak zdaj pa mislim, da je res se jih že toliko nabralo, da bo počas pa res čas za CD. Ja. Super, jaz predlagam, da bova še kakšno na temo CD-ja in pa seveda plano v prihodnosti rekla malce kasneje. Vmes pa tudi vi, drage gledalke in gledalce, če se strinjate, si najprej privoščimo glase, potem pa eno super skladbico in ti boš povedal katero. To bo skladbica Za nalašč. Le zakaj takšen naslov, ampak bomo videli in slišali po moje malce kasneje. Poglejmo si! Za nalašč, kaj pa drugega pravite, a ne da? Ja, zelo zanimiva skladbica, ampak meni je kar tako bilo, v kratkih rokavih sem sicer tukaj tudi, ampak ven pa si ne morem ravno več privoščiti. Skladbica pa posneta v super vzdušju in vremenu, a ne? Ja, res je, smo imeli kar srečo, ker dlih takrat, ko smo snemali ta spot, je bilo na meji, ali bo deževalo, ali ne bo. Vsi so govorili, ja, na obali bo danes 100% dež, ampak smo rekli, gremo dol pa da rata in je ratalo. No. Vedeli ste, kako bo, ja. A ne? Me veseli. No, Rok, povej mi še, sam si dejal, da kmalo tudi pričakujemo nov CD. Kdaj, kakšen bo, kaj vse lahko najdemo na njem? Mora biti že razkriješ kaj? Ja, tudi še sam ne vem čisto točno, kdaj in kako. Mislim, da bo po novem letu. Ali pa mogoče tudi pred novim letom, vse ne vem. Okay. Skladb je kar nekaj, recimo skladba Za nalašč, potem Spomin na očeta, ko smo izvali na pesem Zime, pa zdaj našo v bistvu najnovejšo zadnjo polko, Hani Bani, pa Valček Pusti ne govorijo. Pač skladb je kar nekaj. Super, jaz se seveda veselim nove plošče in upam, da bo pred novim letom ne bi bilo slabo. Vse je še v oblakih. Ok, upam, da mi boš kmalo to tudi zaupal, ko bo tako daleč, da bomo jo pa dejansko imeli tukaj, velja? Vsekakor, ja. Kakšni pa so drugače vaši plani za prihodnost? Za prihodnost se pravi eden od planov, zdaj ta najbližji novo polko, damo ven, potem izid CD-ja, hmalo
oziroma kmalo, čez dve leti bomo praznovali našo 10. obletnico, za katero obvezno moramo narediti koncert, ne? Ja. Skratka pa narediti čim več komadov, da bodo ljudem sedli, da jim bodo všeč. To je naš najbolj važen cilj. Pa naj te vprašam čisto direkt, a veliko špilate tudi sedaj v jesenskem času ali se sedaj malce umiri, pa potem na zimo spet malce bolj? Tako je, dele tole obdobje se mečken umiri. Sicer igranje je, ni takega igranja na veselicah ali pa prireditvah, ko se igra po več ur. So bolj koncerti, potem snemanje različnih oddaj, novih skladb, pa tako. Tako da verjamem, dela dost. Ja, to ne dvomim, to je vedno tako, a ne? Ja. Se prav vse, kaj bi pa drugače počeli, a ne? Ja, seveda, v to smo se podali in tako. To delamo. Pa mora biti počnete še zraven glasbe in zraven ansambla še kaj drugega, sploh sedaj, kot si sam dejal, da toliko veselic ni ali pač se res pripravljate, da delate samo to, vi kot ansambl? V bistvu, mi kot ansambl ima vsak član še svojo službo, poleg tega, tako da to, ko sem že prej omenil, da kakšni vikendi in potem tedni so bili kar naporni, ampak vsi imamo pa izredno željo in voljo po ustvarjanju glasbe, izvajanju glasbe, tako da zaenkrat in upam, da bo naprej tudi tako, vsi uspešno usklajujemo službo z glasbo, z ansamblom. Bravo, res, tako da pridni ste, nikaj, kmalo torej pričakujemo novo skladbico. Rok, za danes pa najlepša hvala, da si bil moj gost in da si mi vse plane torej razložil, jaz pa verjamem, da se kmalo ponovno vidimo. Hvala za povabilo in srečno. Hvala enako. Tako, dragi moji, sedaj bomo si pa mi privoščili seveda še eno skladbico od Roka Žlindre in njegovih vseh fantov in dekle bo tudi zraven nič bat, katero pa smo izbrali, pa boste preverili lahko kmalo. Ostanite še naprej v naši družbi, Mina zagotovo bom, Rok, tebi pa še enkrat hvala lepa. Hvala, nasvidenje.